bi rad čestitil vsem fantom za težko priigrano zmago. Mislim, da je bila tekma zelo težka, predvsem v fizičnem smislu. Krka je zelo dobra ekipa, ampak mislim, da smo mi z našo borbenostjo in disciplino na koncu zasluženo zmagali. Sam sem zabil svoj prvi zadetek za NK Triglav, tako da sem izjemno vesel in ponosen, da sem lahko s tem golom pomagal ekipi do novih treh točk.